Lepo pozdravljeni še v mojem imenu in hvala, da ste prišli na projekcijo in ostali z nami še na pogovoru z avtoricami. Jaz bi vam še rekla iskrene čestitke. In za film, kot tudi seveda za glavno nagrado na prestižnem festivalu Clermont-Ferrand in pa tudi pred kratkim dobljeno nagrado za najboljši kratki film na Fire festivalu LGBT v Barceloni. Film govori o treh sodobnih Virginah in njihovem srečanju s transspolno osebo. Pa bi te prosila, Kukla, če malo orišeš to zgodovinsko ozadje o tem kulturnem fenomenu. Tak deja vu, ker smo... Torej, smo probali pulk najkrajš, pa bolj takoče, da mi fula pregre. V glavnem, ja, se pravi, to je pač en fenomen, s katerim sem se srečala recimo nekje v osnovni ali srednji šoli in je v družbah recimo, še enkrat, rewind, se pravi, največ na področju Albanije in Črne Gore, pa tudi pač v drugih delih, recimo Makedonije, Srbije se je pač nekaj časa je veljal zakon krvnega maščevanja, oziroma sem izvedela, da je še vedno malo prisoten, nažalost, kar bi pač pomenilo dejansko zob v zob brat za brata in pač to je pomeni, da so se pač preprosto rečeno moški ubili med sabo. Se pravi, če je nekdo nekomu ubil brate, potem ona družina tudi ubila nekoga pač moškega in v teh družbah pač je to nekako največja vrednota, da se ljubiš od moški. In zato ker je pač, ker je to velika vrednota in zato ker je tudi, ker je pač malo primanjkovalo moški, ker so se ubili med sabo. So pač dejansko pa neke ženske dobile vlogo moškega, se pravi, da ob rojstvu je bila dodeljena moška vloga, kar pomeni, da so bile moške ime in morali so se pač oblačiti moško, zdaj tudi, zdaj bi lahko debatirali, kaj je zdaj res moško, ampak bomo ostali v teh heteronormativnih okvirih. In pač tudi tako morali so opravljati ta dela in vse to in zanimivo mi je v bistvu meni osebno, koliko so se tudi recimo ženske telesno, ne se mentalno spremenile, da bi so pač hormoni dejansko naredili svoje in so skupile menstruacijo, bile bolj poraščene na delih, kjer ženske ponavadi so poraščene in tako naprej. Mene osebno pa pač ta pojav zelo zaintrigiral, ker mi je bilo zelo zanimiv, ker so to dejansko najbolj konzervativna, najbolj homofobna in tudi najbolj transfobna okolja, medtem pa pač proizvedejo en tak pojav, ki bi ga lahko tudi na nek način umestili v transrodno kategorijo oziroma pač tukaj pride do vprašanja, kaj potem zares je Virgina. In mene je pač zanimalo to, kaj se zgodi, ko se pač srečata sodobna Virgina in pač transrodna oseba, ki pa je, ne da je se odločila, da je nekaj spola, ampak pač ve od rojstva, da pač se ni rodila v pravem interesu. Hvala. Mina in Sarah, videli sta se prvič nekako preizkusili v filmski igri, pa če bi z nami mogoče malo podelili vajino izkušnjo. Ja, kakor sem prej rekla. Še enkrat, ja. Ful je bilo dobro, jaz sem ful uživala, ker sem vedno ful hotela biti v igralskih vodah, iskreno. In se je ful spontano vse zgodilo, tudi celotno snemanje je bilo ful spontano, pač me nismo dobile scenarija v roke in je bilo ful tako pristno, pač res je bilo in iskreno niti nisem rabila glumiti, ker je ful zadela mojo osebnost, tudi tako po naravi in ja, skratka vse je bilo ful nice. Mina ful rada nastopa javno. Ja, snemanje je bilo ful dobro. Pa ja, kakor je Sara rekla, zelo naravno je prišlo tudi najine vloge, Sine pa Mihrije, pa tudi Barbara pa Kukla sta imela ful dober način, tako da naju nekako upeljeta v to, pa... Ful domače pač, ful domače. Yes. Yes. Mija, kako pa je bilo te?
Ja. No, kako pa je bilo tebi sodelovati s soigralkama, ki nista imeli še izkušenj na tem področju? Ti je bil to izziv ali je nekako bil to prid, da je bilo mogoče še vse bolj spontano, intuitivno? Deja vu pa isto mi je prka. V glavnem, tako kot sem prej povedala, to je bila ena hkrati boljših, pa hkrati težjih izkušenj, kar sem imela izkušenj z kamero. Pa ne zato, ker bi se počutila, da sem jaz v kakršnikoli prednosti kot igralka z nekaj izkušnjami ali pa šolo, ampak lih kontra, ker se mi je zdelo, da film pa proces pa način, na katerega delamo, odpira prostor za to, da smo tudi mi, da tudi prinesemo nekako sebe in da se stvari zgodijo tam na setu. In mi je bilo kar nekako izziv v bistvu prehajati zdaj med vlogo, pa med tem, kar je zdaj naše, pa probati ostati zares tukaj, pa se igrati s to distanco. Hkrati je bilo pa osvobajajoče, ne samo na nivoju principa dela, ampak tudi same vloge in celotne tematike filma, ker sem imela v bistvu prvič zares občutek z izkušnjami, ki jih imam tukaj pri nas, da lahko vstopim v neko vlogo, ki ni nujno cisnormativna, kar se zdi, da je že za žensko igralko v našem prostoru in tudi širše še vedno v veliki meri edino. Mi smo se pa ujeli super, pa se imeli prav fajn. V filmu je prisotnih tudi veliko fizičnih dotikov in menda ste imeli tudi nekega koreografa pretepov. Pa me zanima, kako ste se pripravljali na to? To je res. V bistvu je tako, da jaz nekako verjamem, da je telo najbolj iskren del nas in da je telo nekako čisto čustvo. In zaradi tega smo dali v bistvu zelo veliko poudarka na fizično samo. Tako da smo v bistvu, sploh ne moram reči, da so to bile zares vaje, ampak so bile neke priprave oziroma vzpostavljanje nekih odnosov, to, kar je pač bilo priprav na film. In v bistvu smo takrat tudi skupaj poslušali glasbo, skupaj šle nekam, skupaj si premikale in recimo tle je pač Mina, ki rada Jano govori, ne, ampak je pač, kakor ste vsi videli, ful Jaka na kameri. V glavnem je tudi Jaka pač v tem smislu, ker je dejansko tudi trenirala kickboks. Obe sta tudi recimo že imeli preizkušnje, ampak tle nas je Mina, se mi zdi, da res ful naučila in ful pelala. Imeli smo pa tudi koreografa pretepov, čisto zaradi tega, ker sem jo želela, da je to čim bolj realistično prikazano in vse, da je avtentično, ampak da je še vedno safe space za vse in da ne gremo čez mejo. Tako da pač je bilo to recimo pač za nas vse v bistvu zelo potrebna pa pomembna izkušnja. Kot si že omenila, ta safe space, kako ste pa zgradili nekako to neko varno okolje tudi, ne vem, za ta prizor s spolnim nadlegovanjem? Tle bom jaz začela, pa bom pa predala Sarah, ampak v bistvu tle je šlo isto, jaz sem se zavedala v bistvu, koliko je, mislim, težine tega prizora in zelo pomembno mi je bilo, da se slučajno ne zgodi še ena dodatna travma s tem, pač se pravi, da mi igramo neko to stvar, ampak da pač ne prestopimo meje. Tako da smo v bistvu tudi tle se nekako res, mislim, da je bilo potrebno ful ene senzibilnosti in rahločutnosti. Ali je to isto? Ne. Ja, pač ful je bila težka scena, ki je tako res ful intimno, pa ful globoko, pa še posebej pač, če si nekaj takega doživel ali pa v podobni obliki, pač zna biti res na hard, ampak ful je dobro, ker smo se res ful vsi ujeli, pa tudi ta Mihajlo pač v resnici ful srček pač. In ja, pač važno je, da to sporočilo damo naprej, tako da je bilo vse dosti profesionalno in ja. Zelo velik oziroma pomemben del filma je pa tudi glasba.
Pa me zanima, kako si jo nekako umestila v film. Je bilo to v bistvu že nekak del scenarija in priprav na film, ali se je to potem zgodilo v postprodukciji? Okay, zdaj ne bom rekla, da sem bivša glasbenica, kar sem rekla prej. To smo predelali. V bistvu pač Lizar tega, verjetno, ker imam jaz tako zelo močno povezavo z glasbo, jaz glasbe ne dojemam kot spremljavo filma, ampak je to zame en enakovreden element in včasih jo tretiram kot nek komentar, kar je verjetno zelo vidno v filmu, ali pa tudi pač kot nek dejansko dodatni lik. Tako da v bistvu je bilo že v scenariju zelo pač dorečen, kateri komadi so kje, tle pač še enkrat se moram zahvaliti Barbari, ker smo res do konca sterali in dobili dovoljenje za vse pesmi, ki smo si jih zaželeli, kar je bil ful velik izziv in pač tako ni bilo lih najlažje, ampak ker so to pač eni tako tudi zelo znani komadi. Se pravi, to so pač bili neke moje izkušnje, neki komentarji, nek dodaten lik, ampak recimo pa se pa tudi zgodi neka magija na setu, naprimer ta scena, kjer Mihajlo lip-sinka Zdravka Čolića, se je zgodila zelo tako spontano in takrat pač sem jaz vedela, da je to nekaj, čemur moramo slediti, ker pač verjamem, da smo mi sam nek medij za neke ideje in pač ko se pojavijo, veš, mislim, začutiš, kam moraš iti, v katero smer. Tako da, ja, to je glede glasbe. Hvala. Barbara, ti si producentka filma, kjer je bila ekipa v resnici dosti majhna, kot pa tudi nek produkcijska sredstva, ampak to se nikakor ne kaže v uspešnosti in kakovosti tega filma. Pa me v bistvu zanima, kako si se ti lotila projekta in kakšno je bilo vajino sodelovanje? Si pa poleg filma Sestre tudi producirala kratek film Delčki, režiserja Arona Horvata in oba sta bila sprejeta na enega najbolj pomembnih festivalov kratkega filma v ZDA, Palm Springs Short Fest, pač res iskrene čestitke. No? In meni se zdi res ful wow in izjemno to, kako podpiraš in sodeluješ z mladimi slovenskimi režiserji. In kako v bistvu v njih prepoznaš neko to perspektivo in kako se odločaš za sodelovanje z njimi? Veliko spremljam že študente, pa tudi ne študente, pač gledam, kaj se dela in potem se energije privlačijo in pripeljejo do nečesa filmu. Hvala. Kukla, ti si tudi ena izmed najbolj prodornih režiserk videospotov v regiji. Pa me v bistvu zanima, kako se je ta, mislim, imaš tudi zelo izdelano neko svojo vizualno estetiko, pa me zanima, kje se je mogoče proces priprave na film razlikoval od videospotov oziroma kje so tukaj neke povezave? To je bila ena mantra. Ne, v bistvu tako, mislim, da je vsak projekt zelo specifičen in pač mogoče nekako razlika to, da ko delam spot, ga delam za klienta, se pravi za naročnika. Sicer imam, hvala Bogu, zelo proste roke, tako da pač lahko gre domišljija kamorkoli in če pač budžet to lahko podpre, še toliko boljše. Kar se tiče pa filma, v bistvu, kar mene najbolj zanima zdaj, lih v povezavi s temi videospoti, pa to pač že prej sem povedala, pa bom zdaj tudi, da me zelo moti v slovenskem nekem tem akademskem filmskem svetu, ki pa se sicer zadnje čase malo bolj odpira, to sem pač ful vesela, ampak da me moti v bistvu to neko gledanje na videospot in reklamo kot na neko nižjo formo filma, ker res pač mislim, da je vse to film in tudi, ko me kdo vpraša, pač, ali so mi boljši videospoti ali film, tako, jaz ne vidim zares teh nekih razlik, mislim, da je pač vse film in da vse je nekako enakovredno. Tako da si jaz v bistvu želim, recimo za celovečerni film Fantasy, za katerega so bile sestre tudi študija, da pač bo nek hibrid med videospotom in igranim filmom. Je pa noter tudi veliko enih detajlov in elementov, kot naprimer slušni aparat ali pa dojenček, dom njihov, s katerim si nekako naslikala neko širši kontekst svojega univerzuma, tega filma in so ti elementi zelo samostoječi, ampak me pa zanima, če so tudi mogoče to neki nastavki za naprej, kot si že omenila, je to študija za celovečerni film.
oziroma mogoče, če lahko malo poveš več o tem projektu, ki ga pripravljaš. Definitivno so to neki nastavki, pač jaz verjamem, da ne moramo pokazati enega človeka ali pa ene identitete brez, da pokažemo nekega okolja, ker mislim, da pač da to, kar smo mi, so tudi naši odnosi z drugimi in pač naša identiteta je skupek nekih vplivov, ki je pač nekako podprta z našim jedrom. V glavnem in pač zato je veliko teh nekih se pravi detajlov, pač jaz sem si res želela tako, da res gledalec vstopi v njihov svet. Tudi zato je pač to nekako kompleksno vse. Kar se tiče recimo slušnih aparatov, je to ena stvar, ki pač sem jo spoznala, ko sem enkrat snemala neko izmenjavo naglušnih in gluhih mladostnikov in pač sem videla, da je to nek svet, ki obstaja znotraj našega sveta in ga res ne poznamo. In te ljudje so ponavadi tako odrinjeni na neko obrobje in se jih nekako ne vključuje v vsakdanje življenje in to se mi je zdelo v bistvu ful slabo in zato sem recimo tudi nadela sestram ta aparat čisto v smislu, da pač je to neka stvar, ki jih ločuje, ampak pač jim tudi ustvarja svoj svet, ker me pač vedno zanimajo te trki, pač na videz nasprotujočih si svetov. In pač se mi zdi, da tega pa nisem hotela problematizirati v smislu, gledajte jih, one so gluhe, pa dajmo se tako, ampak pač to je tudi ena njihova pač lastnost, ker se mi zdi, da te stvari morajo postati vidne, da bi pač začeli jih tudi mi percipirati kot normalne in pač začeli ljudi vključevati, ki so pač isti kot mi vsi. Tako da pač v fantasy, zdaj smo v fazi pisanja, danes so me punce zelo motivirale, da moram čim prej zaključiti scenarij. Tako da v bistvu si želim, da ga bomo lahko kmalu snemali, upam, da bomo dobili vso potrebno podporo. Bo pa pač, tako jaz rečem, kar en wild ride, res bo šel še zelo naprej od sester. Hvala. A imamo slučajno kakšno vprašanje iz publike? Okay. Potem bi se vam pa najlepše zahvalila za vašo pozornost in hvala vam za prijeten pogovor. Hvala tebi, pa hvala vam za ogled in interes. In lep večer.